Ravno lahko ni čez pridet, ne, ampak bova uspela. Ti boš, jaz bo nemeče. Poplavala. Še malo, evo, se že dviguje. Uspelo nam bo. Zgledaj nekaj so ješki notek. Sicer sem obud, ampak... Kaj počas, da se bo pa itak dvigilo. Tle, ker se valovi delajo, pomeni, da je litva voda. Tako da, v bistvu sva česna. Evo, to še nisem delal. Zunaj pa ne vem, če se vidi, ampak je kar valovito, piha.